Poglejte, po novem ima svoj lasten zaslon tudi sovoznik, no in tega zaslona jaz na spisku dodatne opreme nikakor ne bi izbral. No, povsem drugačno mnenje pa so imeli moji sopotniki tukaj na sovozniškem sedežu. Teh funkcij, potovalnega računalnika, zemljevida, nastavitev multimedije in povezave s telefonom sploh niso opazili. Kaj pa so vse skozi uporabljali? Tole aplikacijo za karaoke. Tako sem med vožnjo poslušal ure in ure prepevanja in lahko si mislite, da je ta zaslon resnično namenjen le užitkom sovoznika, ne pa toliko voznika. Pa ne samo zaradi tiste funkcije, ki med vožnjo za voznika zaslon zatemni. S pomočjo tako imenovane zaklopne tehnologije se ta zaslon med vožnjo za voznika zatemni, viden pa je samo sovozniku. No, če bi moji sopotniki vsaj za trenutek ugasnili to aplikacijo s karaokami, bi lahko na tem sovozniškem zaslonu ugotovili tudi oziroma odčitali, da je pogon tega Audija Q5 zelo varčen. Na našem normnem krogu se namreč zabeleži uporabo le 5,8 litra na 100 prevoženih kilometrov, kar pomeni, da gre po naših meritvah po novem za najbolj varčen turbodizelski SUV tega razreda.